Hvala lepa, Nikola. Lepo pozdravljam. Zelo sem vesel, da si danes tukaj v Makedoniji. Kot rečeno, to je moj prvi uradni obisk druge države v tej moji sedanji funkciji zunanjega ministra. In ob tem sem seveda zelo vesel ne samo prisrčnega sprejema, ampak tudi naših zelo dobrih, lahko rečem, odličnih prijateljskih odnosov na prav vseh ravneh sodelovanja. Makedonija se nahaja resnično v zgodovinskem prelomnem trenutku. Odločitve, ki bodo sprejete v prihodnjih mesecih in nekatere, ki so že bile, bodo imele zgodovinski pomen tako za Makedonijo, za njene prihodnje rodove, tudi za širšo regijo. Slovenija vse te procese budno spremlja in močno, odločno podpira Makedonijo na njeni poti povezovanja v evroatlantske povezave. Z tega vidika sem še posebej vesel, da je bila v parlamentu dosežena zadostna večina, da se lahko nadaljuje postopek spreminjanja ustave v smeri doseganja tistih pogojev, ki bodo Makedoniji, upam, omogočiti, da se lahko čim prej pridruži zvezi NATO in seveda, da lahko tudi vstopi v Evropsko unijo. Zavedam se, da posvetovanje, torej konzultativni referendum, ni izpolnil temeljnega pravnega pogoja za to, da bi bil uveljavljen po pravni poti, vendar pa v Sloveniji ocenjujemo, da je prinesel referendumski izid zelo pomembno in zelo prepričljivo sporočilo v smeri nadaljevanja političnih procesov na poti pridruževanja NATO, torej vstopanja v evroatlantske organizacije. Torej štejemo, da je ta ustavni proces, ki se zdaj dogaja v parlamentu, povsem legitimen in izhaja iz močno prepoznavno izražene volje ljudstva. Slovenija si želi, da bi Makedonija postala članica NATO in članica Evropske unije tudi zaradi lastnih interesov. Namreč ocenjujemo, da Makedonija sodi v skupno evropsko družino in zato mora biti vprašanje njenega članstva v teh organizacijah samo vprašanje časa. Zato si prizadevamo že ves čas, tudi sam na ravni Evropske unije vse skozi poudarja, da bi se morala denimo pristopna pogajanja z Evropsko unijo začeti že letos, verjamem, da se bodo začela kmalu, kajti po naši ceni Makedonija izpolnjuje vse pogoje za začetek teh pogajanj. Naj tudi povem, da me zelo veseli, ko vidim, da se kljub temu politično zahtevnim časom nadaljujejo reformne procesi na Makedoniji, kajti brez ustreznih reform na različnih področjih ne more biti tistega napredka, ki bo Makedonijo peljal po poti v prihodnost. To velja isto tudi za Slovenijo in za druge države. Brez stalnih reform v tem dinamičnem času ne more nobena država ostati konkurenčna, ne more ostati in ostati dovolj razvojno uspešna in ne more biti kos izzivom sedanjega časa. Naj vam povem še osebno izkušnjo. Slovenija je že nekaj časa članica Evropske unije in v zadnjih 4 letih sem imel še v vlogi predsednika vlade možnost prisostovati številnim srečanjem v Bruslju, pa tudi v drugih mestih s svojimi kolegi, kolegi, ki vodijo države članice Evropske unije. Lahko povem, da tako članstvo prinaša vsake države možnost, da enakopravno sedimo za isto mizo, možnost, da je lahko torej Slovenija podala svoje zahteve, pobude, mnenja, da je bila povsem enakopravna sogovornika v vseh pomembnih temah za ostalimi članicami Evropske unije. In to je nekaj zelo pomembnega, to je nekaj, kar povečuje veliko nacionalno in državno identiteto vsake države, še posebej tudi teritorijalne o prebivalcih manjših držav, kot je Slovenija. Zato lahko samo rečem, da si želim, da bi to izkušnjo doživela kmalo tudi Makedonija, da bi se iz tem sveda odprla tudi druga vrata sodelovanja z evropskimi državami in svetom.
Ne na koncu povem še to, da Slovenija in Makedonija zelo dobro se sodelujeta na ekonomskem področju, tudi na kulturnem in drugih področjih. Zelo sem vesel, da letos v Sloveniji študira skoraj 800 študentov iz Makedonije, da se povečuje pretok turistov iz ene države v drugo in da predvsem se povečujejo tudi investicijska vlaganja iz Slovenije v Makedonijo in obratno, da torej naša blagovna menjava se krepi in narašča. Ocenujem pa, in tukaj mislim, da sva istega mnenja tudi s kolegom Nikolo, da lahko na ekonomskem področju naredimo še dodatne velike korake in da to sodelovanje še izboljšamo. In jaz verjamem, če zaključim, da je to ta naša skupna pot, ki nam bo pomagala vsem skupaj, da bomo še naprej, bi rekel, lahko živeli v nekem dobrem sodelovanju za dobro vseh naših ljudi. Tako da, hvala lepa za to gostoljubje in Slovenija ostaja vaša, torej makedonska podpornica tudi v prihodnje. Hvala lepa za vprašanje. V resnici med Slovenijo in Avstrijo ni pomembnejših odprtih vprašanj. Se pa pojavlja določena odprta vprašanja občasno. Nedavno se je pojavil problem vprašanja uporabe slovenskega jezika v okviru slovenske manjšine v Avstriji. Vendar verjamem, da smo ravno zato, ker smo v dobrih prijateljskih odnosih in pri članici Evropske unije našli neko dobro pot sporazumevanja, da smo to vprašanje za enkrat uspešno rešili, oziroma ga rešujemo. Tudi druga vprašanja, ki zadevajo recimo interese Avstrije in Slovenije in obratno, mislim, da rešujemo z dvostranskimi pogovori, tako bom denimo ravno prihodnji mesec tudi obiskal svojo kolegico zunanjo ministrico Avstrije na Dunaju, kjer se bomo ravno pogovarjali o teh odprtih vprašanjih, ker sem še manj kot 2 meseca v tej novi funkciji, seveda pričakujem, da bova govorila tudi o teh izzivih, ampak pregotavljam vam, da prav to članstvo v Evropski uniji omogoča, da države članice odprta vprašanja, zahtevnejša ali manj zahtevna, rešujemo lažje, ker smo bolj povezani glede vseh ostalih zadev in čutimo to soodvisnost in zato imamo večji interes, da seveda rešujemo tista vprašanja hitreje, ki so sporne. In tudi to, da se redno srečujemo v Bruslju, da lahko pravzaprav komuniciramo na nek bilateralni način tudi ob robu takih srečanj, da mu omogoča več dialoga, več medsebojnega spoznavanja in zato podarjam, da je pravzaprav vsako tako povezovanje, kot ga kaže Evropska unija, pa tudi vsako drugo povezovanje koristno, kajti v teh dinamičnih časih, ko dejansko svet je mestoma tudi na trhlih temeljih, ko se dogajajo velike spremembe zelo hitro, je še kako pomemben stalni dialog. Pomembno je, da smo stalno v kontaktu voditelji in da vse odprto vprašanje rešujemo čim hitreje sproti, seveda v skladu z demokratičnimi procesi. Hvala.